španske ekipe su se take, no, tako da oni igraju na te duge žoge. Imaju tu dosta tih dobro potrovanih igravci, tako da dosta individualne kvalitete, tako da moramo se dobro popraviti, no, bude kar teška tekma. Mi se mojim na vsaki tekmi, tako kot že s selektorom bomo se pogovarjali, najprej steps in potem tudi, ko se tekma malo, ko je malo več prostora, tudi probati igrati, ampak sigurna osnova, da se stepemo in uvidili, kaj bo, sploh pa na tej tekmi.